Hvala, ker si se odzvala vabilu. Prosim, hvala za povabilo. Ja, z veseljem. Veš, kako ponovadi začnem, da mogoče čisto malo ozadja poveš o sebi. Predvsem me zanima, zakaj pa kako si se začela ukvarjati s to tematiko, o kateri bova govorila. Jaz sem v bistvu frišna specialistka otroške in mladostniške psihiatrije. Od v bistvu maja delam na pediatrični kliniki, kjer je v bistvu prav oddelek službe za otroško psihiatrijo, v bistvu, kjer se hospitalno ukvarjamo pač z duševnimi motnjami otrok. In kjer v bistvu zajemamo tudi te težave kot samotne hranjenja. S tem sem se v bistvu nekako začela ukvarjati oziroma tako poklicno, ker sem sama v bistvu želela, šla sem na medicino s tem namenom, da bi šla prav specializirati psihiatrijo. Pol v bistvu med samim študijem sem imela tudi vaje iz otroške psihiatrije, to je v bistvu en dan samo. In mi je bilo v bistvu zelo všeč, zelo mi je bilo zanimivo, zelo me je potegnilo, nisem si nikoli mislila, da bom delala z otroci in mladostniki, ampak mi je bilo toliko zanimivo ta en dan, da v bistvu sem pol še volontirala, oziroma nekako sem se zmenila z predstojnico tega oddelka, če bi lahko volontirala, in pol me je pa praktično potegnilo noter in sem pol tudi šla to specializacijo, ki je prav obstaja posebna specializacija za to, in pol bi se med samim kroženjem sem gotovila, da mi to zelo leži, da mi je zelo všeč, in v bistvu tudi zdaj noro uživam v poklicu in je res ful fino. In en del, ko bi rekla, motenj, s katerimi se ukvarjamo, so pa tudi v bistvu v večji meri tudi motnje hranjenja. Tako da to. Ja, super. Lepo je slišati, da nekdo toliko uživa v svojem delu, a ne? Ja. To redko zaznam, pa da verjamem. Ne, res, to mi veliko ljudi prav. In tudi jaz ne vem, kako se je to nekako vse skupaj poklopilo, ampak se je pol kar, zdaj se mi zdi vsi, ki smo nekako v tem poklicu, nas je pot kar nekako posredno vodila, do tukaj, ker res nikoli nisem vedela, da v bistvu, tudi ker sem šla na medicino, jaz nisem vedela, da obstaja prav posebej specializacija iz tega, ne? Ampak v bistvu postopoma se je to nekako tako razvil in nekako me kar pot posredno vodila in tukaj sem in sem nora zadovoljna, tako da v bistvu sem ful vesela. No, in sem v bistvu gotovila, da je to kar ful pomembno, da pač to, kar delaš 8 ur praktično na dan, da te veseli, da je zelo, zelo, zelo pomembno. Ne? Ja, za dobrobit človeka. Ne? Jaz, oziroma tako bi vprašal, a se ti je kdaj zgodilo ali pa si kdaj razmišljala o tem, da se, ker to so zelo take težke tematike ali pa stanja, s katerimi si obkrožena tekom svojega delovnika, a se ti je kdaj zdelo, da vpliva to na te, mogoče celo negativno? Ja, absolutno ne ostaneš hladen ob teh zgodbah, ampak se mi zdi, da kot sem prej rekla, da nekako ti, ki delamo tukaj, nas posredno nekako to, kar vleče, to, da moraš biti tudi zato, da pol to nekako preneseš. Zgodbe vsekakor ostano in tudi razmišljaš o njih popoldne, ampak vseeno, v bistvu, predvsem praksa, pa tekom, ko bi rekla, let kroženja, nekako se naučiš to nekako ločati in v bistvu, ko bi rekla, če vsi mi pol skupaj na koncu jokamo, jim ne pomagamo, ne, treba pol nekako tudi neko, ko bi rekla, mejo vzpostaviti in tako, no. Recimo vsakmu nekaj leži, meni, kar se medicine tiče, recimo ta bolj mi rečemo somatski del, ta telesni del, meni tukaj recimo to ne leži in to bi mene recimo bremenil, tole mi je pa blazno zanimivo in si upam misliti, da znam to nekako ločiti za enkrat, ampak tako veliko se pogovarjamo s kolegi, pol pa tako nekako malo predelamo, se suportiramo, tako mi rečemo, kdaj malo pojamramo, pa pol nekako gremo nekako čez, upam, da bomo videli na dolgi rok. Nekje sem enkrat zasledil, pa ne vem, če so prave te številke, da je napram celi populaciji v zdravniškem poklicu veliko več psihičnih težav, predvsem depresije. Ne? A so to pravilni podatki, pa zakaj misliš, da je temu tako? A so to prešeri v bistvu, ki ti družina čez celo šolanje daje, pa v bistvu greš v neki, ker si sam nisi zbral, pa pol nisi zadovoljen s tem, ali je v bistvu toliko stresa, ker si obkrožen s temi bolezenskimi stanji na splošno? Ne? Pa jaz mislim, da je oboje. Ne? V bistvu, da eno je, v bistvu, že kdo gre na medicino, so pač neki tudi
mi rečemo pridni, Ja. Pridni, pa ta zicleder scena in to taki, ki so tudi imajo visoka pričakovanja do sebe in že to v osnovi je mogoče malo tveganje, da kdaj kdo dekompenzira. Posel se pa seveda pač še ta tematika, ki pač absolutno ni enostavna, ne samo v psihiatriji, pač tudi v somatiki, to so težke stvari. In absolutno je res, da pač imajo te osebe potem več tudi, ko reka, tesnobe, depresije, tudi v bistvu v osebi, ki so zaposlene v psihiatriji, imajo tudi v bistvu večje tveganje za samomor in tako da je to dejansko drži in tudi je neko tveganje, samo po sebi. Glih zaradi tega je fino, da se vsak tudi sam najde nek, ko bi rekla, outlet, neko pomoč, supervizijo, da to nekje da ven, da se ne obtiči v tej osebi in da pol s tem more pol, ko bi rekla, handlat, ker pol ima pa ta oseba še zmeri popoldne ima svoje življenje, svojo družino in to je tudi samo po sebi, reka, zahtevno, ampak zahteva tebe celega, in če v službi pustiš so svojo energijo, prideš domov, težko potem, ko bi reka, se posvetiš tudi svoji družini in tako. Ja, jaz sem v bistvu hodil na zdravstveno, srednjo, in to, kar vse sprašujem, se je v bistvu pri meni zgodilo, da sem takrat videl, ko sem bil na praksi obkrožen ali pa ko sem bil v takem okolju, sem videl, da ni heca, to, kako vpliva to name, čez dan ali pa v življenju. Tako da pol sem, pa tudi ni me toliko povlekel, kar si ti rekla. Videl sem pa pri sošolkah, da ene so pa imele tak vzgib oziroma tako stvar so začutile, da jih je stvar povlekla, in videl sem, da tega pri meni ni, pa sem se pa pač odločil, da grem v drugo smer. To je pametno, ja. Če te povleče, si tam, tudi ja, tako. Itak nimaš izbire, če te nekaj povleče. Ja. Te vleče. Pa se vrem, posredno prideš tam, kjer bi mogel biti, saj tako si mislim. Ja. Ok, motnje hranjenja, a bi lahko mogoče povedala, koliko je sploh to velika problematika v svetu, v Sloveniji, ali pa kakšni so trendi te problematike, a je trend navzgor, kje v bistvu smo tukaj. Pa lahko tudi definirava, kaj so motnje hranjenja mogoče. Ja, se pravi, pod motnje hranjenja te najpogostejše preka 3 skupine so anoreksija nervoza, bulimija nervoza, pa kompulzivno prenajedanje, pa so pa še kot neke druge, in to v bistvu je problematika s tem, da sploh zdaj v zadnjem času, ob tej epidemiji, se je v bistvu nekako to kot še en dejavnik tveganja dodaten, ko bi reka, pokazal, da je vplival na, da bom reka, večjo pojavnost ali pa eno večje pojavljanje, tudi mi imamo reka večji priliv oseb s to težavo. Zdaj v bistvu sama incidenca, se pravi pojavnost, ko bi rekel v zadnjih 2 desetletjih je praktično enaka, se pravi to je koliko novih primerov ugotovimo v nekem časovnem obdobju, se pravi to je nekako stalno, medtem ko pa prevalenca se pa povečuje, se pravi in pa tudi v bistvu starost, kdaj prvič ugotovimo motnjo. To pa je nek trend, ki ga opažamo. Niže. Vedno niže. Tudi mi imamo vedno, ko bi rekla, mlajše, prehajajo, se pravi, mi rečemo temu tudi recimo, ker imamo veliko oseb z anoreksijo, imamo veliko oseb z anoreksijo z zgodnjim začetkom, se pravi 11-letne, tudi 8, zelo zgodaj začnejo, se pravi, še preden sploh nastopi puberteta. To je v bistvu nek pojav, ki ga opažamo. Smo se zadnjič tudi pogovarjali, kako to, na oddelku, kako to, da v bistvu prihajajo vedno mlajši, in tako nekako smo malo skupaj razmišljali, da v resnici verjetno je tudi pač kot nek kulturološki pojav, da v bistvu imamo veliko zdaj teh, ko bi rekel, časa za ekranom, ki ga je v bistvu zdaj epidemija sem še nekako ojačala, otroci so bili zdaj doma. S tem se zmanjša stik z vrstniki, poveča se čas za ekranom, če se poveča čas za ekranom, pa hkrati v bistvu ne to, da sam niso z vrstniki, ampak so tudi dlje časa bombardirani z nekimi vsebinami, ki so pa mogoče malo prezgodi za njihovo starost. To so neke vsebine, ki so mogoče preveč odrasle in pa so hkrati še soočeni s temi mediji, kjer je pa vse bazirano na zunanjem izgledu, slike, kjer pač ni vse realno, kakor vemo, in to nekako se po moje pripomore k temu, da je vedno nižja starost, ki prihajajo k nam. Hkrati je pa tudi v bistvu
ko bi rekel, vzgoja se nekako gre od staršev, s tem, ko so otroci doma sami za ekranom, ni tako, da jih starši vzgajajo, ampak neki ekrani in v bistvu čas, ko bi se oni mogli nekako izoblikovati kot osebe, se družiti z vrstniki, to so tiste izkušnje, ki so zelo pomembne, se v bistvu gradijo na podlagi nekih, ko bi rekla, vsebinah, ki so na medijih, ki pa so pa se mi zdi mal preveč odrasle za njih, a ne, tako. Ampak kar izvolite. Oziroma, kaj je bilo že vprašanje? V bistvu, da definirava, kaj so motnje hranjenja, pa bi mogoče vsako od teh 3 podvrst, oziroma to bi lahko opredelila. Pa sva pa govorila o številkah, ne? Pa sem hotel pač se navezati na to. Si rekla, da v zadnjih 10 letih ni bilo porasta, ne? Ja, v zadnjih 20 letih je kar stabilna pojavnost. Ne? Se pravi, to, koliko ljudi na leto recimo zboli za to boleznijo. To je nekako kar stalno. Ne? Pa sem pa tako razmišljal, ne? Če so eden izmed vzrokov družbena omrežja oziroma cela ta pametne naprave pa konzumiranje vrednot in vsebini s tem, ne? Pa če v zadnjih 10 letih ni bilo porasta, ne, lahko rečemo, da niso vzrok družbena omrežja za taka stanja psihološka. Ne? V bistvu motnje hranjenja kot same, v bistvu vse, ki so, v bistvu rečemo, vzrok ni nikoli tak, da bi mi s prstom pokazali, to je krivo in čist nič drugega. Je v bistvu nek tak multidimenzionalen, ko bi rekel, vzrok, mi rečemo biopsihosocialni model. Se pravi, na eni strani imaš biološke, genetske predispozicije, dejavnike, ki vplivajo na to, se pravi, jaz temu rečem, s čim se oseba rodi na ta svet. Se pravi, da pride že z neko predispozicijo, da je nagnjen k nečemu, a ne. Vsi mi se rodimo z nekim tudi temperamentom in tudi to je del osebe, a ne. Se pravi, če ima oseba nekoga v družini, se pravi, recimo sploh v prvem kolenu starše, ki imajo motnje hranjenja, bo imel sam zelo veliko verjetnost, da bo sam tudi recimo zbolel za motnjo hranjenja, a ne. Ni pa to zdaj spet kot medij edini vzrok, a ne. Pa so še neki obporodni zapleti, ki lahko vplivajo, pa potem recimo, a je bil to kot otrok prekomerno ali pa premalo prehranjen, ali bil bolj izbirčen, to se vpliva. Pol je v bistvu, pa biopsihosocialni se pravi to, kakšen je kot oseba, kakšen temperament ima, kakšen karakter je, a je to bolj tak perfekcionist, a si zastavlja zelo visoke cilje, a je zelo zahteven do sebe, tak malo bolj rigidno, togo razmišljanje, to se nekako vpliva na to, da bo nekdo mogoče šel proti tej smeri, zopet pa to ni edini razlog. Pol je pa še ta socialni, kulturološki, okoljski dejavnik, to je pa v bistvu okolica posameznika, kjer v bistvu, če pogledamo mikrookolje, to je njegova družina, a ne? Se pravi, tudi to lahko vpliva neka dinamika odnosov, način komunikacije v družini, pa še širše kulturološko, ko pogledamo, je pa v bistvu, se pravi, kultura, v kateri trenutno živimo, kjer imamo pa pač seveda kultura diete, kjer v bistvu si skozi. Če greš recimo v trgovino, pogledaš neko revijo čist na random, odpreš, bo neka dieta kako hujšata, ne. Polje, kako se v bistvu poveličuje neka določen tip postave, a ne, v vseh teh nekih, ko bi rekel, zadnjih tudi, ne vem, od 50 let je skozi, bi se že od nekdaj, se poveličuje en točen tip postave, a ne, tudi to nekako vpliva, ker pač to je nek kalup, ker noben v tako lup ne, no, kakšni mogoče pač čist naključno, ker so pač tako rojeni, ampak to pa je pa še, se pravi, glorifikacija nekega, se pravi, tega tipa postave, kulture diete, pa pomen zunanjega izgleda, a ne, pa so pa v bistvu zdaj še mediji, pa recimo zdaj epidemija se je pa javlja kot samo nek nov dejavnik, ki pa samo prispeva, pa mogoče nekoga malo prej potisne v to smer. Se pravi, to je skupek vsega, ne? In pol je tudi v bistvu pristop zdravljenja tak, kako reka, multidimenzionalen, da v bistvu vse nekako pogledaš. Ne? Ker dostakrat recimo tudi starši se pol ko bi rekel, hočejo vedeti, kaj točno je bilo, da je njihov otrok recimo zbolel, ampak nikoli ne moramo s prstom pokazati. Lahko s prstom pokažemo na nek sprožilni dejavnik, ki je bil recimo kaplja čez rob, da je nekdo nekaj komentiral, kako nekdo zgleda, ali pa da je prebral neko dieto v časopisu, to je lahko v bistvu samo mogoče je kaplja čez rob nekaj, kar je v bistvu samo potisnilo osebo. En trigger samo, ja. Ja, tako. A lahko razloživa oziroma definirava anoreksijo, bulimijo, pa
kompulzivno prenajedanje. Ja, pač anoreksija je v pojavnosti nekje 0,5%, ne? V celi populaciji. V celi populaciji, ne? In v bistvu glih to, ne? Ne glede na to, vsi smo bombardirani z vsem, ko bi rekla, kako moramo izgledati, kakšne so diete in to, ampak v bistvu zboli pa samo 0,5% ljudi. Ne? Zato pravim, da je v bistvu ni enoznačno, ampak je res preplet večjih dejavnikov. Zdaj za anoreksijo je značilno, se pravi, da ima oseba nek, ko bi rekla, iracionalen strah pred zdravo telesno težo, a ne, boji se debelosti, boji se v bistvu ne debelosti, ampak zdrave telesne teže. Ker ne glede na to, koliko nizko težo ima, a ne, vedno ima občutek, da je ta teža previsoka. A ne. Se pravi, trenutno stanje je za to osebo vedno, da ima preveč kil. Tudi ko ima recimo izjemno nizko težo, pa je že v bistvu izjemno podhranjena, ima občutek, da to ni dovolj. To je ena taka, ko bi rekla, zahrbtna bolezen, ki nikoli ni zadovoljna, ki želi vedno manj. A ne? V bistvu to je značilno, se pravi, ta motena telesna shema, motena telesna podoba, kako oseba sama sebe vidi. A ne? Se pravi, strah pred zdravo telesno težo, pa v bistvu iz tega izhaja postopna restrikcija, a ne, vnosa, in to se v bistvu začne tako, da recimo najprej se izključijo, ne vem, ponavadi je to, ne vem, kakšni ogljikovi hidrati, maščobe, in s časoma se v bistvu nabor živil vedno manjša, da v bistvu oseba prestane na koncu zelo majhnim vnosom. A ne. Zdaj delimo nekako na restriktivno pa purgativno, a ne, se pravi, kjer je restriktivna, da oseba zmanjšuje telesno težo tako, da v bistvu praktično ne je, a ne, ali pa tudi pretirano telovadi. Purgativna je pa to, da v bistvu to hrano, ki jo poje, da potem tudi na nek način pač izbruha in na ta način ima nizko telesno težo, in to je tudi en izmed, ko bi rekla, pogojev, da ima v bistvu za odrasle indeks telesne mase, da je pod 17,5, pri otrocih pa gledamo malo drugače, ker v bistvu te indeks telesne mase se v bistvu z rasnimi krivuljami se spreminja, tako da imamo ene malo drugačne kriterije. Tako da vse to je nekako prisotno, da nekdo, ko bi rekla, zadosti tem kriterijem. Da dobi diagnozo. Da dobi diagnozo. Ne? In se pravi, izjemen strah pred zdravo telesno težo, izogibanje hranil, pretirana telovadba, pa nizka telesna teža. Tako. To pri bulimiji razlika je pa ta, da je isto izjemen strah pred debelostjo, je pa tukaj v bistvu prisotno, da ima oseba neka obdobja povečanega vnosa, ki mu pa sledijo občutki krivde, ki pa potem mu sledijo neke kompenzatorna vedenja, se pravi vedenja, da bi nekako to občutek krivde, pa to, da so se recimo neko obdobje prenajedali, kompenzirajo ali z različnimi vedenji. To so pa recimo bruhanje, pretirana telovadba, lahko tudi zloraba odvajal ali pa tudi v bistvu spet restrikcija. S tem, da razlika je, da v bistvu ohranjajo normalni indeks telesne mase, ne? Se pravi nad 18, nekje do 25. Tako da to je nekakšna razlika. Je pa v bistvu je pogostejša, nekje 1% oseb zboli. Razlika je tudi ta, da v bistvu za anoreksijo zbolijo nekje na prehodu iz otroštva v mladostništvo. Pri bulimiji je mičkan kasneje, v obdobju adolescence. Kompulzivno prenajedanje se pa ponavadi pojavi v nekem zgodnjem mladostništvu ali pa tudi v zgodnjem odraslem obdobju. Značilno je pa to, da v bistvu ima oseba neka obdobja kompulzivnega prenajedanja, se pravi, ko poje velike količine hrane, kot je sicer običajno, in v bistvu ima zelo slabo samopodobo, nizko samospoštovanje, in v bistvu tem obdobjem prenajedanja sledijo občutki krivde, in pa v bistvu temu pa potem napram, kot primerjavi z bulimijo, ne sledijo obdobja kompenzatornega vedenja. Se pravi, ima potem oseba posledično višji indeks telesne mase, tudi nad 25. Tako da to je nekako. Ampak to se recimo značilno za kompulzivno prenajedanje, da se zgodi vsaj enkrat, dvakrat na teden, vsaj 3 mesece. In v bistvu značilno je tudi, da osebe, nekje 70 do 80% oseb, ki imajo prekomerno telesno težo, dejansko bi zadostili kriterijem za kompulzivno prenajedanje. Pa to v bistvu ima največjo incidenco oziroma pojavnost je v bistvu trikrat več kot anoreksija, bulimija skupaj, no? Tako nekje 5% ali nekaj tasga. Koliko pa na vašem oddelku osebi, ki so
hospitalizirane, katero diagnozo imajo najbolj pogosto? Anoreksija. Aha, se pravi, to je tista najbolj ekstremna oblika. Gre v skladu s tem, da za anoreksijo zbolevajo mlajši in teh imamo v bistvu tudi največ. V bistvu, da bi imeli koga s kompulzivnim prenajedanjem, vsaj v moji kratki karieri se ne spomnim. Z bulimijo jih imamo kar nekaj, ampak večinoma pa pač z anoreksijo. Koliko so pa stari te otroci oziroma najstniki, ki so na vašem oddelku? Jaz bi rekel povprečju 14 let. Se pravi, poje pa tudi 8-11. Tudi tukaj, se pravi, vedno mlajši, tudi sploh ti 11-12 letniki, povprečju 14, pa tudi potem 17, tako nekje, ker imamo nekako zajemamo vse do 18. leta starosti, kar je pa pol, gre pa v bistvu, je pa potem obravnava kot odraslega, vse kar je kot nad 18 let. Pa, ko se začne zdravljenje, kako se to zgodi? A starši pripeljejo otroka ali otrok takrat se zaveda, da ima težavo? Tako malo me zanima, kakšen je postopek na začetku. Ja, to je dobro vprašanje. Ali je prisiljen tja prideti, nekega starši? Ja, v bistvu nekako v celotni, ko bi rekel, otroški psihiatriji zelo redko se zgodi, da otrok sam reče ali pa mladostnik, da rabi pomoč, in tudi tukaj je dostikrat, da jih pač starši, dostikrat izključno jih starši pripeljejo, oziroma ali da pa recimo pediater pobudo, starš, šola ali pa kakšni trenerji ali pa učitelji recimo športne vzgoje, nekdo da pobudo, skoraj nikoli ni to otrok, kar je v bistvu tudi del te bolezni. In zakaj je ta bolezen tako nevarna, je, da v bistvu oseba nima uvida, ni kritična, tudi v bistvu odrasli tega, se pravi, da se ne zavedajo narave svoje bolezni, da se ne zavedajo posledic, kvečemu si želijo posledice, se pravi, posledice bolezni, da hujše, oni si tega želijo, in poli mi to želimo odvzeti, pri otrocih pa mladostnikih pa tega sploh še ni, ker še niso, ko bi rekla, toliko zreli, toliko, da bi to razumeli, in je potem vse praktično skoraj da kot ena prisila. Ampak v bistvu pri otrocih pa mladostnikih ne moramo čakati, da bodo ratali motivirani, ne moramo čakati, da bodo dobili ta uvid, ker se prihajajo res telesno ogroženi, podhranjeni, dehidrirani, in jih je potrebno v bistvu telesno zaščititi, rešiti. Zakaj pa dehidrirani? A pijejo tudi ne vode? Kakšni tudi se bojijo vode, ne pijejo, imajo zelo majhen vnos in praktično v bistvu, ko se v bistvu ta stradanje začne, gre lahko oseba tudi v nek proces kaheksije, kar je v bistvu zelo nevarno, da tudi ko začne jesti, hujša. To je ena taka zelo nevarna točka, ker v bistvu, se pravi, če ti prideš v en proces, če tvoje telo se zažene v proces katabolizma, se pravi razgradnje, se pravi, sploh otroci, ki v bistvu rastejo, se razvijajo, to je tisto, ki recimo sine pride pa iz praznice v hladilnik, rabijo, imajo ful večje potrebe, ker pač morajo zrasti, če pa otrok v tem obdobju neha jesti, je pa še toliko bolj nevarno. In če mi želimo ustaviti, recimo sploh padanje teže, mora oseba pojesti 10% več hrane kot sicer, če želimo pa, da še nadoknadi izgubo, mora pa še 10% več pojesti. Zdaj pa, če si predstavljamo, da se oseba blazno boji hrane, da pa zdaj ga prisilimo, pa da bo pojedel pa toliko več hrane, je v bistvu zelo, zelo težko. Tudi sami se na neki točki ustrašijo, ker rečejo, pa jaz sem začela jesti, pa teža kar še pada, to je tista nevaren del. In tukaj jih je treba pol nekako zaščititi in jih praktično dati na čisti počitek in, ko bi rekel, en postopen režim prehranjevanja. Ja, kako pa začnete recimo proces, ker predstavljam si tisti otrok, ki ne, oziroma mu godi ta bolezen, se pravi, dobiva rezultate, ki si jih želi, vi mu pa rečete, da mora začeti jesti, pa reče ne, kako se tega lote? Ja, v bistvu ta telesni del, pa ko bi rekel terapevtski del, nekako potekata z roko v roki in en brez drugega ne gresta, da bi v bistvu otrok sledil, razumel, ga je treba včasih tudi najprej nahraniti, in tukaj v bistvu vključimo starše. Starši so
ko bi rekla, ključ do rešitve, mi vedno rečemo, nikoli niso krivi, da je do tega prišlo, so pa blazno izjemno pomembni, da vzpostavijo redno hranjenje. Vedno poskusimo, se pravi, najprej z rednimi obroki, jim damo tudi v bistvu jedilnike, začnemo vedno postopoma, ker je tudi nevarno, da bi prehitro začeli preveč jesti. In v bistvu, ja, ni tako enostavno, kot se sliši, to je izjemno naporno, ko ti otrok recimo pri 14 reče, da ne je več, kar je v bistvu bilo na zadnje, recimo, ko je bil, ne vem, da si se ti matral otroka nahraniti, ko je bil star, ne vem, pol leta, 1 leto, in v bistvu, če se starši odločijo, če starši vidijo, da ima otrok problem in da rabi pojesti, potem je večja verjetnost, da bo otrok sledil, pa v bistvu nekako stopnjujemo, z enim suportom vabimo in na pogovore in otroka in starše, v bistvu naslavljamo tudi v bistvu te posredne reči, ki so pripeljale do tega. Kot sem prej rekla, razlogi so različni, niso samo to, da je ne vem, prebral neko dieto, pa je to začel, ampak so, se pravi, to neki vzorci, ki izhajajo iz prej, se pravi, raziskujemo, kaj je tisto, kar je pripeljalo otroka, da se je odločil, da bo nehal jesti, in pol naslavljamo tudi te reči, tako da je en tak, ko bi rekla, tudi multidimenzionalen pristop, vedno probamo najprej, temu rečem ambulantno, razen če ni izjemno telesno ogrožen, da prehajajo redno, da spremljamo težo, spremljamo napredek, pa tudi v bistvu se pogovarjamo, probamo predvsem pa mladostnika nekako razumeti, ker dostikrat imajo občutek, da jih ne razumemo, da so neslišani, sploh to, kar sem rekla, nekaj jim ni šlo in se v bistvu motnja hranjenja javi kot neka, v bistvu praktično kot neka rešitev za njihove težave, recimo ne gre jim, zdaj bom tako čisto karikirala, ali v šoli, ali med vrstniki, ali mogoče doma, ali so kakšne druge težave, in se v bistvu motnja hranjenja v tem primeru javi kot rešitev za to svojo čustveno stisko, se pravi, ob tem, ko mu gre vse narobe, ko mu nič ne gre, mu pa nekaj uspeva, in mu daje en tak blazen občutek uspeha, ko bi rekla, da mu pa nekaj celo rata, in pa mu mi to hočemo nekako vzeti, in tukaj je ta v bistvu tudi nekritičnost, mi rečemo temu obdobju medeni meseci, ko ima blazen, bi rekla, en tak haj, v smislu, kako nič ne ratuje, njim pa potem ta zdeva jim pa rata, tako da probamo pol nekako vse, tudi tiste reči, ki ostajajo, ta problem ostaja, to, kar jim ni šlo, in to probamo pol nekako nasloviti, upam, da sem dobro razložila. So pa starši pri zdravljenju ključni in z njimi delamo z roko v roki, tudi v bistvu šolo, tudi recimo, če ti otroci kje trenirajo, tudi njih probamo kontaktirati, ker če v bistvu vsi nekako skupaj stopimo, če vsi govorimo enako, bo otrok sledil. S časoma spravi, naslovimo njegova napačna prepričanja in probamo vzpostaviti, ker ima čist napačna prepričanja, kaj je normalno hranjenje, kaj pomeni, in če vsi enako govorimo, bo sledil, in v bistvu že pogre pa nekako to malo z roko v roki, če začne počasi jesti, tudi se razpoloženje izboljša, ker v bistvu ob stradanju pride reaktivno do enega depresivnega znižanega razpoloženja in pol se nekako popravi in tudi dobi uvidene, ker ko ne je, če je res sestradan, šola odpade, druženje odpade, veliko stvari odpade in pol nekako posredno jih probamo nekako motivirati, da se jim pa splača jesti, da je hrana gorivo, da lahko potem vse te reči delajo, pa da se tudi potem mi lažje pogovarjamo o stvarih, ki jih pa ga mogoče motijo. Kaj pa nekdo, ki ne sledi, pa ne želi jesti, pa recimo, da je pri vas hospitaliziran, ne te, ki so zunaj, ker zdaj si opisala eno osebo, ki je pol zunaj, pa vi z njim delate. Ja. Kaj pa te res težki primeri, ki ga ne morete prepričati v to, da ima napačen pogled? Ja, tudi, se pravi, vedno probamo ambulantno. Koliko je tega v bistvu? Tega je kar. To so ponavadi, kako sem rekel, to so ponavadi neke, čisto klišejsko rečeno, neke pridne punce, ki pač sicer so zelo pridne, uspešne, ko pa pride do anoreksije, motnje hranjenja, je pa to v bistvu, ker njihova ena najboljša prijateljica, ki jo nočejo spustiti, in tukaj se pol pokaže ena blazna trma in starši pravijo, da to ni otrok, ki ga oni poznajo, in to znajo biti zelo težko. V takem primeru, se pravi, ob hudi podhranjenosti, pa ob tem, da starši nekako ne uspejo skupaj z našo spodbudo, pomočjo, potem otroka sprejmemo.
In v večini primerov potem se hranjenje vzpostavi. Tako kot bom rekla temu bolnica, kot neka tretja avtoriteta, nek nadzor, potem to nekako vzpostavimo. Zelo, zelo, zelo redkih primerih tudi mi potem nismo uspešni, ker se potem poslužujemo enih rekla temu ekstremnih primerov, ampak recimo, da je nekdo hranjen preko nazogastrične sonde. Ampak tudi to vidimo dostikrat jim je kot neko... To je sonda, ki gre čez nos v želodec. Tako, ja. Ker pač otroka moramo nahraniti, da pol tudi lažje sodeluje tudi tako v pogovorih. Žal je to nekaj, kar si pač mi tudi ne želimo, ampak včasih je potrebno tudi to se izjemno redko zgodi. Ampak včasih je tudi vidimo njim lažji, ker v bistvu najhujši občutek se pravi, da so si dovolile jesti. To je zelo grozen občutek in povzroča zelo veliko tesnobe in jim včasih lažji, če v bistvu, da sprejmejo to sondo, ker je kot nekaj, kar je v bistvu, nisem si sama dovolila, oni so mi dala, pač moram. Se pravi, neko ne vdaja, ampak neko, da se v bistvu predaš nečemu, nisi ti bil ti. Tisti. Zanimivo. A kaj pa, kaj skrivajo hrane? Se pravi, predstavljam si tako, ne vem, zjutraj je nek obrok, to morajo pač pojesti, A skrivajo hrano po sobi? Ja, tudi to. Nekako naše sestre in tehniki so izjemno zverzirani. A pregledajo pol? Ja, imajo že nek občutek. Recimo tudi spoznamo otroka, to so dolge hospitalizacije, 2 do 3 meseca, spoznamo otroka, kako funkcionira, vidimo tako, je nekdo sledi ali ne, smo pa tudi malo pozorni. Ampak to so pol ena taka vedenja, jih probamo nasloviti, ne zato, ker hočemo biti tečni, ampak ker želimo, ker v bistvu, če pustimo ta vedenja, tudi v bistvu naša predstojnica dobro reče, da pustimo potem bolezni malo odprta vrata. Treba vse nekako nasloviti, to je v bistvu neko skrivanje hrane po oddelku, tudi dostikrat vidimo, recimo značilno je, da se hrana razpacka po krožniku, da se malo razvleče, ali pa, ko bi rekla, rezanje na majhne koščke, mi temu rečemo packanje, tudi to probamo nasloviti. Se pravi, je se tako, da se odreže en navaden kos in da v usta in poje. Tako da, ampak to v bistvu, bi rekla, te osebe počnejo iz neke stiske, ker je toliko hud strah pred hrano in to je ena taka huda tesnoba, da so, se pravi, to so neke punce, ki so sicer izjemno uspešne, ampak so se pripravljene upreti tudi nekomu v bolnici, ker je ta strah tok močen. In nekako mi to razumemo in pač naslovimo in pač gremo naprej. V bistvu, da jim pomagamo na dolgi rok, ker če bodo, bi rekla, to vedenje, ki ga bodo utrjevale, v tem bodo pol močne. Tako da probamo vse nasloviti, da to ni en zdrav način prehranjevanja, da se razpacka hrana po krožniku, ampak pač se vzame vilca, brok in se poje. To je vse nekak del te bolezni. Tudi v bistvu počitke zelo nadziramo, se pravi, da nekdo počiva, to se naslavljamo, tudi kako se sedi, kako se leži in tako. A kaj na skrivaj tudi trenirajo? Mislim, telovadijo? Tudi. Tako da probamo to nekako nasloviti, nekako jih nadzirati, kakšne imamo malo bolj podbudnim očesom, tako da se pravi, to je res, sploh, ker so v bolnici soočene potem s hrano in ne samo količinsko, ampak tudi raznovrstno. Se pravi, živile, ki so se jih izogibali zelo dolg časa, to je grozna tesnoba, ki v bistvu in potem jih silijo v te, recimo, da se, ne vem, ugašajo radiatorji, telovadi, tudi to, kako se sedi, vse to nekako vpliva, ker nekdo, ki je podhranjen, dejansko vsak korak šteje. Tako da v bistvu tega se tudi zavedajo, tako da probamo vse nekako to nasloviti. Kako pa v bistvu nekdo, ki pride do vas, kako se začne zdravljenje, pa kdaj uporabljate tudi kakšne medikamente v teh stanjih? Ko pridejo, se pravi, najprej se spoznamo, probamo nekako, meni se zdi zelo izjemno pomemben odnos z otrokom, mladostnikom, da vidi, da ga razumeš, da kljub temu, da ti seveda vsiljuješ njim, ko preka nekaj težkega, neke jedilnike, se pravi, da se najprej spoznaš, probaš razumeti, vzameš celotno zgodbo, funkcioniranje družine, vzpostaviš stik s šolo, z vsemi osebami, ki so vpletene, probaš razumeti,
potem pa v bistvu najprej se pravi, da se vzpostavi en reden urnik hranjenja, potem pa vidiš, kako gre. Kakšni rabijo samo malo spodbude, mi temu rečemo psihoedukacije, da se jim resetira predstava o tem, kaj je zdravo hranjenje in to, kakšnim pa pač ne gre. Tako da jaz vedno poskusim brez, pol na neki točki se pa poslužujemo tudi medikamentozne terapije, res v primerih, če ne gre, jaz temu rečem, kaj je ena bergalca, ki jim pomaga neko to prehodno obdobje, da speljejo, da gre mičkam lažje. Kakšno pa so ta zdravila? Zdaj, prehodno se pravi, ker doskrat te misli, da se bodo recimo ob enem zdravem jedilniku zredile, da bodo debele, to so v bistvu dostikrat misli, ki so že skoraj na meji s psihozo, se pravi, niso to realne misli, tako da dajemo kot neke antipsihotike v nizkih odmerkih, to je sicer, mi temu rečemo off-label, se pravi, ni prav indicirano, tudi pri odraslih, niti pri otrocih, ampak se poslužujemo enih teh breka, tudi malo stranskih učinkov, pa teh, da malo, jaz rečem temu, da razvežejo te misli, ker to grejo v bistvu praktično 24 ur na dan, so zacikleni v te misli, da jim pomaga malo se razvezati in tudi zvečer, ko grejo spat, da lažje zaspijo, da ni to stalno ruminiranje o teh hrani, to je izčrpljujoče. Potem dostikrat imajo pa te osebe že, tako bi rekla, že prej kakšne določene duševne težave, se pravi ali anksioznost ali depresija. Kdaj se ta depresija ob rednem hranjenju potem nekako umakne, kdaj pa ugotovimo, da je bila v bistvu že pred samo anoreksijo, da so bile osebe recimo znižanega razpoloženja in v tem primeru potem uvajamo antidepresive, ki so pa tudi prav, imamo določene, ki so prav indicirane za otroke in mladostnike. Tako da to so neka ta zdravila, ki se jih poslužujemo, pa imamo dobre izkušnje z njimi. Veliko ljudi je pol ima nek strah, pred seveda, da bi se dajale te zdravila, ampak meni se zdi kvečemu dobro, da to obstaja, da imamo nekaj kot nek, jaz temu rečem, nek as v rokavu, če se recimo ustavi, če ne gre, pa da se otroku to neko v bistvu kritično obdobje, k v bistvu odrašča, se izgrajuje njegova identiteta, da se ne naseli nad mesto identitete motnja hranjenja, kar je zelo nevarno. Zelo pomembno je, da so otroci izvrstniki, ta bolezen pa v bistvu izolira osebo. In je v bistvu zelo pomembno, da to čim prej prekinemo, da otroka vrnemo nazaj med vrstnike, da tudi poštimamo, kaj doma ne štima, tako da se čim prej vrne, da se izgradi identiteta na enih zdravih rečeh, ne pa na motnja hranjenja. Ker pol je v bistvu tveganje, da se bo zadeva ali kronificirala ali pa tudi ponovila pol na dolgi rok. Kakšni so pa kakšne so dolgoročne posledice podhranjenja za nekoga, ki raste, recimo, ki je v razvoju? Ja, to so zelo težke stvari in za punce in za fante. Eno je, če ne jemo v puberteti, je kot neko, temu rečem, okno priložnosti, ko se kosti, mineralizirajo in nekako se zastavi kvaliteta kosti za celo življenje. In če v tem obdobju mi stradamo, ne jemo, so kosti slabše kvalitete, lahko so, pride do osteopenije ali pa tudi do osteoporoze, to je nekaj, kar imajo sicer ponovadi ženske v menopavzi, ko nimajo več menstruacije. In v bistvu tudi ustavi se na ta račun slaba kvaliteta kosti, ustavi se tudi rast v višino. To je nekaj, kar v bistvu punce najbolj ustraši, da ne bi zrasle, in tudi to se zgodi. In to jim poveste. Seveda. Ampak tudi to včasih ne, ker v bistvu njim je vseeno na dolgi rok. Tukaj in zdaj jim je popolnoma vseeno. Jaz jim govorim o recimo kvaliteti kostne gostote, sicer po domač povedano ne boš zrasla, ampak včasih jim tudi je to vseeno. Pol, ko gledajo za nazaj, jim je blazno žal, da niso recimo kakšne sodelovale in tako, ampak to je recimo ena reč, ki jih blazno prestraši. Na dolgi rok lahko imajo recimo punce, ker nimajo menstruacije, ima lahko tudi težave s plodnostjo. Nimajo menstruacije v določenih primerih.
Se ne začne, ali kako? Ja, zdaj tako, če je z zgodnim začetkom, ki še niti ne dobijo menstruacije, ki je tako nizka teža, to je to en izmed diagnostičnih kriterijev za punce, da v bistvu izgubijo menstruacijo, se pa ta sekundarna amenoreja, to pomeni, da vsaj 3 cikle izpustijo, se pravi, izgubi se menstruacija in to je vse nekako povezano z rasnimi hormoni, spolnimi hormoni, ker če ni hranil, po domač povedano, telo ugaša postopoma funkcije. Nujne, ja. Tako, ne nujne. In v bistvu en izmed teh je tudi menstruacija, kar lahko na dolgi rok pomeni, da bo nekdo bo imela težave z nositvijo, na dolgi rok. Pol so pa pač seveda, če oseba še zmeri ima nizko telesno težo, lahko recimo, ne vem, so to elektrolitske motnje, motnje srčnega ritma, lahko tudi nenadna srčna smrt, ogromno enih telesnih zapletov je, k v bistvu samo, ko bi rekla, ohromijo kvaliteto življenja na dolgi rok. Tudi kognitivne, se pravi, motnje koncentracije, te osebe, če so kronično podhranjene, niso toliko, ko bi rekla, ne zmorejo svojega kognitivnega potencijala pokazati, kot bi sicer, če bi bile ustrezno prehranjene. Ampak, se pravi, mladostniki nekako ne slišijo tega, zato moramo biti toliko bolj vztrajni, se namesto njih odločiti. Jaz mu rečem, da če se otrok sam ne uspe nahraniti, mu bomo mi pomagali, moramo mi ohraniti, ko bi rekla, jih zaščititi in se namesto njih odločiti, da jih v bistvu obvarujemo na dolgi rok, da ne pride do vseh teh številnih posledic. Kaj pa bi nekdo, ki recimo pozna osebo ali pa je zelo blizu ta oseba v njegovem življenju, ali je to družinski član ali pa znanec ali pa prijatelj, pa sumi, da ima motnjo hranjenja, kako je najboljš postopati? Je odvisno od, mogoče tudi, koliko je s to osebo povezana. Recimo starši, rečva zdaj, ker to je zelo pogosto. Ja, fino je zdaj, da zelo pomembno je tudi pri odraslih, da je, če se oseba odloči za zdravljenje, da ima neko osebo zaupanja zraven. Zdaj, kako to nasloviti? Zbreka z enim razumevanjem, ker sploh te osebe imajo občutek, da jih ne razumemo, pol slišijo samo, pa da je sam neki pojej, pa ni to, ker če bi bilo tako enostavno, da rečemo nekomu sam pač neki pojej, ni, kot neko razumevanje, podpora, da pač ne glede na to, kaj, da si tam, da boš pomagal, recimo, če se odloči za zdravljenje, da bo nekdo pač pomagal in sodeloval na mogoče tudi kakšnih skupinskih terapijah, da bo tam. Se pravi, razlika je spet med otroci in mladostniki pa odraslimi. Pri otrocih po mladostnikih je to, da se starš namesto njih odloči, pri odraslih je pa potem, kaj nek oseba odrasla, se sama odloča, ampak je pomembno pa, da ima saj nekoga, ki mu ob vsem tem stoji ob strani, ker to je blazno frustrirajoča reč, če nekdo v tvoji družini ne je. To je en blazen občutek nemoči in je zelo težko razumeti nekoga, ki je v tem. Ampak se mi zdi, da če ta oseba vidi, da ima nekoga, ki mu stoji ob strani, ne glede na vse, da ima en občutek, tako bi rekla, varnosti. Tako je pa to zelo težko. Kaj pa misliš, da bi kot družba lahko naredili ali pa da bi bolj razumeli ta bolezenska stanja? Ker dostikrat se reče, da je v bistvu samo v nekem manekenskem svetu da se to pojavlja samo tam, ampak očitno ni res to. Kaj misliš, da bi družba bolj to razumela? Se na splošno se mi zdi, da se veliko govori o sploh o duševnih motnjah na splošno. Ja. Zdaj, eno je, da bi se nehalo, to se po mojem ne bo, spod neka glorifikacija nekega tipa postave, recimo, ampak to je vedno prisotno, se mi zdi, da bo prisotno. In tudi ne glede na to, kak tip postave je trenutno popularen, se to še zmeraj pojavlja. Eno je potem tudi poveličevanje te kulture diete. Tudi recimo nekdo, ki misli dobro, glizan sva se s kolegico pogovarjali v neki, tako bi rekli, reviji kot za zdravo življenje, kako pokuriti, če pojemo eno tortico. To tudi recimo že zelo veliko je o zdravem življenjskem slogu, ampak tudi tukaj je treba taktno se izražati. Tortice so zato, da se pojejo, ne da se potem
morajo pokurta. Drugo je pa tudi, da mogoče te poklici, ki se s tem mogoče malo pogosteje srečujejo, se pravi tudi v manekenskih vodah, potem recimo tudi v kakšnih športnih panogah, kjer je zelo pomembno, koliko je nekdo težek, da je v bistvu so kile pomembne, kakšne, ne vem, te, kaj so že tisti Kaskačejo? Ja. Ne, sem mislil, te kaskačejo, smučarski skoki. Smučarski, rečem vedno skok v višino, ampak je smučarski skoki, ja. Pa so zelo, zelo suhi, ne? Zelo pomembno, koliko pa recimo tudi pri plezanju ali pa recimo pri baletu ali pa borilne veščine, to sem tudi mislila, ker je v bistvu zelo ta kategorija, težnostna kategorija pomembna, tukaj ali pa tudi, se pravi, pa tudi recimo šola, trenerji, vsi ti, ki se srečujejo, da bi se mogoče, ki imajo več stika s tem, da bi se mogoče oni izobrazili in nekako bili bolj na to občutljivi, Zdaj, kar se tiče manekenskih vod, je tudi tukaj že bilo nekaj narejenega, jaz mislim, da je Italija, Francija, pa mislim tudi Španija so dale en dekret v smislu, da mora imeti manekenke točno določen ITM, indeks telesne mase, da lahko sodelujejo. In tudi tukaj se mi zdi, da bi lahko recimo tudi trenerji se malo s tem, ko bi rekla, izobrazili, ozavestili, ker recimo vidimo, da če trener reče, nisi okej, poišči pomoč, pa v bistvu ne tako, da ga izključi, ampak tako, da mu reče, vidim, da ti ne gre, kakorkoli, a ti pomagamo, da boš bolj, ko bi rekla, športno uspešen, bo to ključno, da se pravi, da vsi govorimo enako, da če oseba vidi, da mu recimo zdravnik reče, starši, pa potem še trener, da je eno skupno sporočilo, da vsi enako govorimo, da dobi ta oseba občutek, mogoče pa res moje prepričanja niso okej, pa rabim recimo pomoč. Pri mladostnikih je pa tako, recimo nam pomaga, če že da šola reče, nisi zdrava, boš smela nadaljevati, ko boš dovolj telesno zdrava. Ker sporočilo je, če se pravi, mi nekaj govorimo, mi smo sam pač tečni, lahko pa pač šola mi pa dovoli, to pomeni, da sem dovolj okej, da trenerji mi dovolijo trenirati, to pomeni, da pač mi kompliciramo, ne oni. To je tudi tista enotnost, ki si jo prej na začetku opredelila, da če iz večjih strani pride enotno sporočilo, ima več šanse, da je slišano. Ja, to. Tako to, veliko pa lahko tudi recimo doma starši se mi zdi naredijo veliko prek tega principa vzora, zgleda, ker v bistvu mi se naučimo, ko bi rekla, nekega osnovne funkcioniranja iz zgleda svojih staršev, tudi jezika se tako naučimo, kako drugi govorijo. In če starši zelo veliko so kritični sami do sebe, bo otrok po notranju tak način razmišljanja, tako da lahko v bistvu veliko tudi sami, kako smo mi sami do sebe, pa vplivamo na potomce, kako bi temu rekla. Tako da ne da se pa verjetno čist tega izničiti, ampak lahko pa, kot si rekel, se pravi, da se prepreči, da se zmanjša in v bistvu en dejavnik tveganja lahko malo umilimo. Na genetiko zaenkrat še težko vplivamo, ampak tukaj pa lahko mogoče malo vplivamo vsem, da mogoče eno pojavnost preprečimo, pri nekomu. Ja, Ana, jaz bi se ti rad zahvalil, ne samo zato, ker si prišla sem, pa da sva lahko o tem govorila, ampak za vse, kar delaš na tem področju, tako se mi zdi ful pomembno. Tako da bodi dobro, pa hvala ti. Hvala tebi za povabilo.